začetka oddaje, obljubljena premiera, z nami Ladies First 911 bo pa video spot, ki ga bomo videli. In dobrodošla Miha, lepo pozdravljen. In Domen, živo. Pozdravljeni in dobrodošli v našem studiu. Torej, 911, prvi video spot skupine, ki obstaja že od leta 1998. Veliko kilometrov za vami, ogromno koncertov. Izkušen najbrž ne manjka. Premiera tega spota za javnost pa se bo zgodila na Bledu. Ok, veliko povedanega, gremo počasi. Na Bledu je bil tudi videospot posnet. Točno. Snemanje, kako je potekalo? Po večini brez manjših zapletov, no, razen pač v petek. Ja. Nam je skener crknil. Smo mogli prestaviti polje, što se je premaknilo vse za en dan. Ampak mislim, da so... da smo vsi skupaj to dobro upravljali. Bend ste že dolgo časa, oziroma skoraj da, 10 let, 8, če smo bolj natančni, skratka dolga doba, ampak kljub temu, kako pride nekdo do videospota? Zbere denar in potem najame skupino, zbere frende, kako pravzaprav je na slovenska skupina? Najprej mislim, mora imeti komad, ne? Kaj ima šest, za katerega se odloči in pač na podlagi tega potem naprej gradi. Pa sestavil svoj video spot, kak si zamislil zgodbo in... Iz Gorice. Ko smo mi prišli do Majestic 5 in smo jim rekli pač nekak približno grobi osnutek za video spot in oni so se pol pač potrudili zelo dobro za nas in skupaj, no, s prijatelji, bendom in z njimi, ne, smo ustvarili pač en spodoben izdelek. Ampak... De facto plačnik videospota ste pa vi kot band, je založba, distributer? Ne, tukaj je bil mi kot band, ne. Pač znajdeli smo se po svoje, ne. Sredstvo smo zbrali. Neki so nam pomagali sponzorji, neki je bilo odšpilo denarja, tako da se nekako vse to lahko pokrilo. Pravno menjaš špile, že na začetku smo rekli, da je bilo na koncertih zbrane veliko kilometrine. Eden tašnjih odmevnih je zapisano na vaši spletni strani, je bil v Logatcu, sicer malce manj obiskovalcev, ampak dober žur. Žur je bil v redu, tako. Kaj to pomeni? To pomeni, da ne glede na to, koliko ljudi, če si dober, dobiš pozitivno energijo, feedback od folka. Vsi skupaj smo uživali. Videospot je bil posnet na Bledu. Prihajate iz gorenjskega konca? Tako. Ja, to je nekako tržiška blejska naveza. Tako, tržiška blejska naveza. Radi pa nastopate na Obali. Tam sem znova nekje prebral, da dober feedback od publike ravno z obalnega konca. Ja, gledaj, tako v bistvu, mi smo šli prvič na Obalo lansko leto, na motozbor Red Eye v Ankaran. In je bilo, ne vem, 3000 ljudi, nekaj taga cirka je bilo in je bil v bistvu za nekatere od nas v bistvu en največjih špilov, ne, in je bilo zelo dobro in fanti so nas tudi letos povabili, tako da smo igrali in gremo isto zdaj konc meseca, gremo dol v Izolo pred dvorano športno za njih igrati, tako da nekako z njimi sodelujemo, pa kar je zraven pa še ostalih zadev, ne. Izola, prijetno mesto. Sicer pa motozbori so za vas primerno mesto, klubi, kje raje, zunaj, notri? Vsem, sem ne dobra atmosfera, v bistvu. Igramo povsod, kjer je zanimanje, tam igramo, ne, ni druge. Delo Majestic 5, vaš prispevek zraven, predlagam, da si pogledamo prvi video spot in potem povemo še, kje bomo lahko ta single slišali oziroma kdaj, če že ni plošča na trgovinskih policah. 911, Ladies First. Tako, premiera je za nami, 911 Ladies First. Prvi video spot, ampak smo se pogovarjali pravzaprav že počasi in napovedujete tako drugega. Ja, na druge, tako je. Ja. Je pa to navada, da vsak z Majestic dela, potem ima kmalo že drugega zunaj? Ne, ampak nekako smo se tako odločili, da pač prvi video spot je tako, da te ljudje malo vidijo, pa lepa fajn, da kmalo daš še enega ven. Da vidijo, da delaš, da, da še kar obstajaš, da pač probaš biti aktiven, no, še en bolj. Pa je že posneto, je v postprodukciji ali so šele ideje? Ne, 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 zdaj so šele ideje in dogovarjanje, ampak bo se kmalo zgodilo. To pa v slovenščini, sigurno. Ne. Podobno temu, kar smo pravkar videli? Probali bomo še boljše. Probali bomo še boljše. No, mi vam definitivno to privoščimo. Mislim, da bo Majestic vratil na biče boljše, ker mislim, da znajo. Se pravim, se vidimo, ko boste prišli nazaj, predstavili, pa bomo lahko primerjali. Običajno je tako, da kadar izide plošča, ne, ja. gre v drugi fazi tudi za eno konkretnejšo promocijo. Kako ste si jo vi zastavili? Ja, v ponedeljek smo bili v
V ponedeljek je šla naša plošča, album 911, ki bo jutri že v trgovinah. In smo imeli pač, v ponedeljek smo imeli medijsko promocijo v Kudu. Zdaj 16. v soboto v Rock Baru na Bledu imamo pa pač promocijo videospota in albuma 911. In v bistvu nekako imamo tako pižama po vodu program, pol imamo nekaj tudi pride tako pač band, da smo povabili, ker jih mi poznamo, ker smo sodelovali, da pridejo tja, v bistvu ne igrati, ampak pač, da se bomo pač družili, da bo res cool, pogledamo to, ker imamo teh videotov, spot in na koncu release part DJ Hellfucker iz Krana bo vrtel glasbo in to je to, tako nekako smo se zamislili. Metalska prestolnica Slovenije. Pravite, da nekako ste zgubili občutek garažnega benda. Kaj to pomeni? Zdaj ste naredili smo band. Korak v bistvu. Naredili smo jim korak naprej iz tistega benda, ki jih je veliko, recimo garažnih, pa so tudi dobri. Ne? To treba povedati, da ni garažni bend, zdaj slab bend. Ampak pač priješ do določenega trenutka, ko moraš narediti korak naprej ali postaneš tam, kaj si, pač mi smo se odločili, da bomo šli naprej. Pa gre to za korak naprej v kvaliteti ali zdaj to pomeni, da vam, ne vem, v kvaliteti in vsem drugi vsem se opremo? To se govori vedno na splošno, jaz mislim, da tukaj ni, zdaj, ne vem, zdaj kitarist, ne vem, za dva koraka boljši, to ni. Uh-huh. Pač bend kot celota se premika naprej, dela na svoje razpoznavnosti in to je tist, kar je bistvo razlika med garažnim in lokalnim bendom ali pa med bendom, ki ga pač ima ja, možnost slišati cel Slovenijo. To se tako, da pač, če, to so bile besede enega od mojih prijateljev, ki je mi je recimo rekel, da bend brez plate in videospota ni bend, ne vem, tako kot bend, kot da bi lahko koncertiral okola. Ne. To je res. Zdaj, ostalo je pa mate, tako, ja. Tako. Drugega pričakujemo, upamo, da ga bomo videli kmalu. Sicer pa še kakšen koncertni datum vabilo za ogled spletne strani? Ja, imamo spletno stran ladies-first.net, tako da se vsi lahko pogledajo tam pač pod rubriko koncerti, novice in ostale zadeve, kar imamo, pa myspace.com/ladiesfirstband skupaj, imamo pa ostal naš promo material in ostale zadeve, tako da smo vse dogajali. Najbolj zagret in tisti, ki lahko vabljeni 16. septembra, torej na bled. Hvala vama za obisk v studiju, čim prej posnet kadre jih sestaviti v zaporedje, da lahko se znova srečamo. Dobro. Lepo se mejta.